so hidravlična stiskalnica, podajalnik, sistem za elektrouporno gretje, hidravlični sistem in krmilna omara za regulacijo parametrov in izvajanje vseh funkcij stroja. Tem za uporno gretje v manipulator dodamo material, kontaktne čeljusti zaprejo, spusti se črna kontaktna čeljust in voziček odpelje komad v stiskalnico. Mikroprocesorski krmilnik KUB 2000. Z vnosom podatkov na folijski tastaturi se vnesejo podatki za ustrezni material oziroma izdelek, ki ga želimo kovati, in potem stroj popolnoma avtomatski izvede vso operacijo kovanja. Dosežemo na hidravličnem preoblikovanem stroju, ki ima maksimalno silo kovanja 600 ton. Silo kovanja dobimo z hidravličnim pogonskim agregatom, maksimalnim pritiskom 350 barov. Vse funkcije hidravličnega sistema delujejo avtomatsko po nadzorovanem programu mikroprocesorja. Regulacija moči je za močnostno črpalko velikosti 34 kW. Vročega izdelka se orodje mora namazati z grafitno mastjo, katere regulacijo vrši mazalna naprava, v kateri je tekoči grafit pomešan z vodo. Kovanje lahko tu snemaš, pa znam. Pa ja, lahko tu, tako da... Pa zoomiraš, ne? Ja.
imaš čas, konto no 3 dene, imaš čas na to Grand Prix, već? Onda ga podijelo. Yeah.
greje. Ko bo dosegel temperaturo kovanja, bo manipulator odmaknil preteno in spustil notri v ohladje. In odpovek je gotov. Koga v 0,2 sekunda. Celi cikl ogretja je 30 sekund. In po gretju se bo komado zmaknil in ga manipulator pripelje v orodje. Sedaj ga pelje v orodje. V orodju in orodje zapre. Sedaj potiska v pestič, oblika je končana, orodje odpre, komad odpre in ga potegnemo ven. Zapremimo in odpovek je končan. Dalje, pico stavim v pripravo za penjanje. Pomaknemo do kontaktne čeljusti čelni, orodje vne, ki začne elektrouporovno gretje. Pregrilo je. Ne, pregrilo je. Ne, to ne je odmah. Ne, je odmah. Daj mi ovo jakosti, da vi požiš.